ali je sonce, ali je dež, ali je sneg. Za olimpijski ogen, za olimpijsko baglo, za olimpijske igre ni ovir, bom rekel. Jaz sem bil udeleženec olimpijskih iger že, bom rekel, 92. Takrat prvič za samostojno Slovenijo, tako da so spomini enkratni. Drugače sem pa že leta 84 po postojni nosu olimpijsko baklo za Sarajevo, so bili olimpijske igre. Tako da imam še spomine, še, bom rekel, dosti bolj nazaj. No, jaz sem rojen Postojnčan, tako da je to seveda zame nekako domače okolje, čeprav sem se že kot 12-letni fant z družino preselil v Ljubljano, pa vendar. Olimpizem je pa tako, ker moje življenje je prežeto z olimpizmom, praktično od samih začetkov moje športne poti, pa seveda še vedno, tako da je to zagotovo posebno doživetje, občutim nekaj teh, posebnega trgeta in ko se spomnim, kako je bilo nekoč, je to seveda lepo. Ja, sem ambasadorka slovenske bakle, tako da se bom kar enih par dogodkov v raznih občinah udeležila. Mi je zelo zanimiv, ker vsake tuk časa, parkrat na teden, grem v drugo občino, v kateri kljub temu, da veliko potujem, še nisem bila. In tudi tule, v Postojni, čeprav se vedno peljamo mimo po avtocesti, je super se ustaviti pa malo pogledati, kako tukaj je. Danes pač slabo vreme, ni problema. Prva olimpijada je bila še tista neka razigranost, če ni bil tak strašen fokus, kot pa potem zadnja olimpijada v Londonu, ko sem tja prišla, sem točno medla, kaj sem prišla, kakšna je želja in zelo dober občutek je, ko se na koncu pa vso to delo tudi poplača. Podpiramo olimpijce, jaz osebno in slovenska vojska, tako da bomo z veseljem odtekali to baklo na častni krog in podprli slovenske športnike na olimpijskih igrah. Danes smo baklo prevzeli iz Pivke, na meji predsednik športne zveze je prejel Marjana Gode na meji v Vasilcah iz Pivko in smo z baklo odšli v Postojnsko jamo, ker nas je pač prejel Marjan Batage, pač lastnik Postojnske jame. Obiskali smo Postojnsko jamo, baklo šla je z vlakcem Postojnsko jamo, naredili smo pač par spominskih kategorij, tudi posnelo se nekaj dogodek, tako da je dogodek v jami zelo zanimiv. Potem je bakla nadaljevala proti občini, ker nas je sprejel župan gospod Marentič. Potem je pa bakla nadaljevala preko trga, prvega trga in drugega trga do osnovne šole Miroslava Vinharja, kjer so jo sprejeli otroci in ravnateljica in je preko šole, kjer so baklo ponesli po celi šoli, so preko šole pritekli na športni park in tu se pa zdaj, kamor smo prisotni, nadaljuje po odreku bakla od društva do društva športnega, ki so se prijavljeni na projekt. Ja, skratka, lepa prireditev in še lepše ponovno snidene srečanje starih prijateljev, kolegov, torej olimpijcev Boruta Bilača in Rajmonda Debevca, na katere smo seveda ponosni. Pripričan sem, da nista zadnja olimpijca v Postojni, ampak glede na šport, ki se resnično razvija iz leta v leto bolj, je za pričakovati, da bomo tudi v bodoče imeli Postojnčani svoje olimpijce. Baklo nositi, olimpijsko baklo je pa tudi čast in vsi, ki so jo danes ponesli na pot, sem pripričan, da bodo ta spomin ohranili skozi vse življenje. In še enkrat čestitke tudi organizatorju. Na žalost je vreme zagodlo, je vreme kakršno je. Smo pa zadostili pač NIJZ-jevim zahtevam, da nas ni več kot 50, nažalost 50, bomo si pogledali preko ostalih medijev ta dogodek. Čestitke še enkrat organizatorju.